Torej, včeraj je avstrijsko ministrstvo za zdravje in okolje objavilo študijo, ki resno ugotavlja resne zdravstvene grožnje za strani gensko spremenjenih rastlin, namreč pri miših krmljenih z GS koruzo, torej gensko spremenjeno koruzo, so ugotovili resno oslabitev njihove plodnosti in s tem manjše število potomcev primerjavi z mišmi, ki so bile krmene z gensko nespremenjeno koruzo. Mogoče kakšni ukrepi v tej smeri, da bi pač se preprečila prodaja te hrane oziroma kako je s tem je že v prodaji ta nevarna hrana, kako je s tem dostopnosti te hrane? Bistvo tako, ta hrana je oziroma ta vrsta koruze, katera je bila uporabljena v tej študiji, je ima avtorizacijo za prodajo v obliki krme in hrane na trgu Evropske unije, tako da je na našem trgu. Je pa sigurno potrebno tukaj izpostaviti slednje, namreč prav sedaj smo v postopku ponovne avtorizacije ene izmed teh vrst, katera je bila tukaj vpletena. In potrebno je absolutno narediti to, da ta vrsta ne dobi ponovnega dovoljenja za vstop na trg. Po drugi strani pa imamo tudi priložnost, kajti glih sedaj poteka na ravni Evropske unije pogajanja za prenovo avtorizacijskega procesa in glede na to, da to ena izmed prvih študij, ki je ocenjevala dolgoročne vplive uživanja gensko spremenjenih organizmov in ki dokazuje nekšno korelacijo med tem, da lahko uživanje gensko spremenjenih rastlin povzroča tudi neplodnost, je absolutno potrebno najprej umakniti vse te proizvode iz trga in na to zasnovati avtorizacijski proces na način, da bo sposoben oceniti te dolgoročne vplive tako na zdravje kot tudi na okolje. Tako da v bistvu je treba to stvar vzeti zelo resno, kar je nakazuje na to, da trenutni sistem ni primeren in da si ne moremo dovoliti dejansko, da bi kasneje še razveli, da je stvar, katero smo smatrali za varno, v bistvu ni varno oziroma ni primerna za uživanje.